Če vas zanima, zakaj vas že celo življenje privlačijo toksični partnerji, ki vas fizično ali čustveno zlorabljajo? Zakaj se v stiski tolažite s hrano, drogo, spolnostjo, alkoholom, igrami na srečo? Zakaj imate morda skrhan odnos z vašimi potomci? Zakaj ste nagnjeni k anksioznosti in depresiji? Zakaj morda kupičite živali, stvari, rodne ali posvojene otroke in se vrtite v peklenskem, začaranem krogu samozlorab? Raziščite čustvene vrzeli v odnosu z vašo mamo. Ameriška psihoterapevtka Kelly McDaniel je napisala tole čudovito knjigo Hrepenenje po mami, ki vam je lahko vsem odraslim hčeram v veliko pomoč pri analizi te nevidne rane, s čimer boste lažje ozavestile tudi svoje slepe pege in šibke točke v odnosu do sebe, svojega otroka in partnerja. Za partnerja si, tudi ženske, vedno izberemo repliko mame ali tako imenovanega libidinalnega objekta nege. Mama naj bi nam med odraščanjem dala tri ključne stvari: nego, varnost in vodstvo. S pomočjo te knjige boste lažje razumeli, zakaj ste v primeru, da je v času vašega odraščanja umanjkala ena ali več od teh treh komponent, lažje ali težje čustveno poškodovani in zato v svojo bližino vlečete podobno emocionalno zrujnirane ljudi. Zato je knjiga Kelly McDaniel lahko tudi imeniten priročnik pri delu psihoterapevtom, psihiatrom, socialnim delavcem in vsem, ki svetujemo na področju medčloveških odnosov. In v veliko čast in veselje mi je, da me je Mladinska knjiga izbrala za ambasadorko koncepta Hrepenenja po mami in istoimenske knjige in mi s tem na nek način dala priznanje pri ozaveščanju te še vedno nedovoljene bolečine, ker je kulturno sprejemljiveje, da zlorablja moški in ne ženska, kaj šele mati in to svojega otroka. V Sloveniji, kjer je mit Cankarjeve trpeče Francke še vedno zelo prisoten, je mati še toliko bolj kot v drugih državah sveta in nedotakljiva. In zato verjamem, da bo ta knjiga naredila velik premik v kolektivnem nezavednem glede tega. Morda bo celo na nek način legalizirala konstruktivno kritiko mame, s tem pa omogočila začetek spremembe odnosa do sebe, svojega otroka in partnerja, tudi številnim Slovenkam. Ker šele, ko tej bolečini v odnosu z mamo damo pravo ime, jo lahko začnemo zdraviti.